kakšna bo energetska prihodnost. V Ivančni Gorici uradno odprli krožišče. Ob zaključku del v Šmihelu zasadili lipo. Dobar večer. Razpršena proizvodnja iz obnovljivih virov, fleksibilnost na strani odjema in elektromobilnost so teme, ki bodo krojile energetsko prihodnost. Zato so jim na srečanju malih proizvajalcev energije iz obnovljivih virov v organizaciji družbe GEN-I namenili osrednjo pozornost. V podjetju so na nove usmeritve s svojimi projekti dobro pripravljeni. Zgradili smo že skoraj 700 sončnih elektrarn za slovenske domove. Projekt fleksibilnosti odjema za pametno upravljanje sistemov vključuje tako porabnike kot proizvajalce. Kot zanimivost, 54 megavatov, to je za en velik blok, recimo plinski blok, naprimer v Brestanici, se je v tem času, v zadnjih treh letih, nabralo virov za sistemske rezerve, ki so bistveno bolj fleksibilni od kateregakoli fosilnega bloka in praktično brez investicije, ker samo z uporabo pameti uporabljamo že obstoječe naprave. V elektromobilnosti se v GEN-I pripravljajo na dejstvo, da bo nekoč v Sloveniji 100 tisoč električnih avtomobilov, kar bo treba brezmoten oskrbovati. Na lokaciji GEN-a, na parkirišču zunaj, smo postavili prvo množično polnilnico v Sloveniji in jo nameravamo izkoriščati z namenom demonstracije, kako lahko pamet, uporaba pameti, pomaga pri odpravljanju teh mitov o tem, kako je elektromobilnost lahko za sistem nevarna. V resnici ni, če bomo pametni. Kot uvoznik električne energije mora Slovenija dobiti še en jedrski blok, dodaja. V GEN energiji projekt že imajo. Zato seveda je potrebno načrtovati relativno hitreje odločanje na tem področju, da bomo lahko seveda pravočasno zagotovili zanesljivo oskrbo. Slovenija z 20-odstotnim uvozom električne energije je preveč uvozno odvisna, da bi lahko dolgoročno na tak način zagotovili našim odjemalcem, gospodarstvu in gospodinstvom zanesljivo oskrbo. Po letu 2030 v Evropi fosilna goriva ne bodo več v uporabi, kar je treba upoštevati v razvojnih načrtih slovenske energetike. Občina Šentjerne je v tem tednu prejela sodbo Višjega sodišča v Ljubljani, po kateri mora Cerod kot tožena stranka občini plačati dobrih 322 tisoč evrov z zakonskimi zamudnimi obrestmi od dneva vložitve tožbe 1. junija 2016 do izplačila. Občini zaradi degradacije okolja na odlagališču Leskovec pripada polovica okoljske takse. Podjetje Cerod je celotno okoljsko takso vsa leta odvajalo v proračun mestne občine Novo mesto. V tej so vse skozi zatrjevali, da jo prejemajo skladno z uredbo o okoljski dajatvi za onesnaževanje okolja zaradi odlaganja odpadkov na odlagališčih in da jim jo Cerod kot zavezanec plačuje skladno z navodili. Šentjernejski župan Ratko Luzer pa je vse skozi ustrajal, da se jim dela krivica. Del deponije in čistilna naprava namreč stojita tudi na območju njihove občine in da bi morali že v prejšnjem mandatu vložiti tožbo zaradi plačila okoljske takse, ki v skladu z zakonom pripada. Temu je zdaj pritrdilo tudi Višje sodišče v Ljubljani. Cerod mora tako občini, ki bo odslej redno prejemala okoljsko takso, povrniti tudi vse pravdne stroške, so še sporočili iz šentjernejske občine. V Ivančni Gorici so tudi uradno predali namenu krožišče Malo hudo. S tem so zagotovili varnejšo udeležbo v prometu tako za voznike kot tudi za pešce in kolesarje, saj so zgradili še pločnike in kolesarsko pot. Krožišče so na simboličen način odprli z dvigom slovenske zastave. Poleg izgradnje krožišča so rekonstruirali regionalno in del lokalne ceste na odcepu proti Stični ter uredili protipoplavni nasip. Vrednost investicije je nekaj manj kot 1.200.000 evrov, od tega je občina prispevala dobrih 653.000. Njen delež je pa mogoče za spremembo od večino drugih objektov zato toliko velik, ker je četrti krak v celoti občinska cesta in kar nekaj komunalne infrastrukture je bilo. Krožišče predstavlja prvi korak do tako imenovane zahodne obvoznice, ki bo razbremenila prometno izjemno obremenjeno središče Ivančne Gorice, sploh v jutranji in popodanski konici. Temu projektu sledi nadvoz nad železniško progo in pa nadaljevanje ceste proti Stični. In ko bo projekt dokončan, bo ves ta promet stekel po zahodni obvoznici. Dogovor je, da bo občina zgradila cesto v smeri Stične, direkcija za infrastrukturo pa nadvoz nad železnico.
skupaj z občino pa še preostanek trase do krožišča oziroma do ureditve križišča pri Hoferju, kjer se naveze celotna obvoznica na avtocestni priključek. Tudi v podjetju Akrapovič, ki deluje v neposredni bližini krožišča, si želijo čim prejšnje izgradnje obvoznice. To bi bilo pa seveda za nas res optimalno, tako kot nas obiskujejo naši poslovni partneri, bi bil tak dovoz, tak pristop dejansko precej lepši, še kot je sedaj. V direkciji načrtujejo prihodnje leto pridobiti vsa zemljišča in zaključiti projektiranje oziroma revizijo projektne dokumentacije. V praksi to pomeni podpis pogodbe za izvedbo del pozno jeseni drugo leto ter začetek gradnje nadvoza najpoznaje spomladi leta 2020, je napovedal Willem Part. Vaščani Žalovič v Šmarješki občini bodo naposled dočakali ključno komunalno infrastrukturo. Projektna dokumentacija je bila narejena že leta 2013, a se je zapletlo pri pridobivanju potrebnih zemljišč. S podpisom pogodbe z na javnem razpisu izbranim izvajalcem del se naložba zdaj preveša v sklepno obdobje. Za izgradnjo in obnovo komunalne infrastrukture v Žalovičah je morala občina skupaj pridobiti 60 zemljišč. Ob izdatni pomoči tamkajšnjega svetnika so skoraj da vsi lastniki zemljišč služnosti omogočili brezplačno. Zataknilo pa se je pri zemljišču za odkup, za čistilno napravo. 3 leta so trajali razlastitveni postopki, so uspešno končani. Gradno dovoljenje je pridobljeno, tako da lahko začnemo z izvajanjem investicije. Z veseljem sodelujemo v urejevanju infrastrukture kot osnovnega pogoja za življenje tudi v malo odročnih krajih, recimo da se ne preselimo vsi v Novo mesto pa v Ljubljano, nego da živimo v naših lepih krajih, kot da uživamo, zato je potrebna infrastruktura in mislim, da to občina odlično naredi. Začeli bomo že ta teden. Naložba je vredna dobrih 765 tisoč evrov in vključuje izgradnjo skoraj poldrugi kilometer kanalizacijskega omrežja in čistilne naprave s 160 populacijskimi enotami. Potem bomo v sklopu te investicije obnovili tudi nekaj vodno-vodnega omrežja in pa zgradili 150 metrov novega omrežja. Ostalo vodovodno omrežje je v dobri fazi. Zgradili bomo tudi javno razsvetljavo, telekomunikacijske vode in popolnoma na novo uredili cestišče z vsem odvodnjavanjem. Izvajalec, ki bo k sodelovanju tudi tokrat povabil lokalne gradbince, mora naložbo končati do septembra prihodnje leto. Ampak naša želja je, da čim prej narediš in končaš gradbišče, ker na ta način si najbolj produktiven. Večina denarja za naložbo bo šla iz proračuna, občina pa bo prispevala tudi nepovratna sredstva po zakonu o financiranju občin. In pričakujemo, da bo ravno tako, kot je višja povprečnina za lokalne skupnosti, višji tudi ta 23. člen zakona o financiranju občin. Sočasno s komunalno infrastrukturo bodo v Žalovičah naposled dobili še optično omrežje. Zdaj pa v Novo mesto, kjer so ob zaključku gradbenih del prve faze rekonstrukcije ceste skozi Šmihev simbolno zasadili lipo na novem avtobusnem postajališču pri odcepu za ulico ob težki vodi. Med deli so krajani pokazali veliko potrpežljivosti, saj je bila cesta več mesecev tudi popolnoma zaprta. Zdaj, kaj je bila tale prenova, sicer je bilo za nas krajane malo težje, bili smo res omejeni prometno, ni bilo toliko dostopa, vendar je šla ta stvar čez, vemo, vsaka prenova tudi v hiše, pač se moraš odpovedati nekemu komfortu. Leta 85, ko sem jaz skupil parcelo na Košenicah, sploh nisem bil pozoren na promet, na cesto, ampak samo na to, da sem bil čim bliže naravi. Zdaj, ko je pa to narejeno, ko sem vozen že, ne vem, 14 dni po tej cesti, se mi pa zdi, da je dolgo ves čas. Zdaj je pa čisto normalno, ne? Jaz mislim, da je to praznik našega kraja, naše krajevne skupnosti. Končno postaja zadnja vpadnica, regionalna vpadnica, državna cesta v Novo mesto urejena, saj v enem delu. Sprva so krajani želeli le umestitev pločnika, na koncu pa dobili popolnoma rekonstruirano cesto. Gre za veliko bližino naše šmihelske šole, torej zagotavljamo varno pot tako za naše šole, kot za vse občane ob tej regionalni opadnici. Mislim, da je bil to res en težek korak, ker vemo, da je v tem starenem naselju Šmihela tudi dokaj težko umestiti to infrastrukturo. Sledita še fazi rekonstrukcije Šmihelske ceste in sicer do odcepa za Košenice in do Šmihelskega pokopališča. Mi računamo, da saj v odcepu proti Košenicam čim prej spomladi, torej v zadnjem sestanku prejšen teden z direkcijo za infrastrukturo smo se dogovorili, da bi probali v decembru objaviti javni razpis.
Lipa, ki so jo zasadili ob včerajšnjem odprtju, simbolno predstavlja enotnost krajanov Šmihela ob velikem projektu. V treh novomeških mestnih župnijah, to je Stolni župniji Novo mesto, Novo mesto Sveti Lenart in Novo mesto Šmihel, bo od jutri do 25. novembra potekal misijon. Glavne teme misijona bodo veselje, sprava, družina, nedelja in kultura življenja. Na misijon smo se pripravljali že od lanskega adventa. Potekal bo pod geslom Jezus, daj mi žive vode. Med drugim ga bodo obogatili štirje misionarji. Voditelj ekipe je klarentinec, magister pater Branko Cesnik, sodeluje še frančiškan pater dr. Andraž Arko, kapucin brat Joško Smokavec in lazarist Jože Planinšek. Misijonsko dogajanje se bo odvijalo posamično v vseh treh župnijah, skupni dogodki pa bodo potekali v Baragovem zavodu v Šmihelu. V nedeljo, 25. novembra, bosta zaključna maša in koncert v športni dvorani Leona Štuklja. Ob 10. sveta maša, pri kateri bodo prepevali otroški, mladinski in odrasli pevski zbori našega mesta, ob spremljavi odličnega pihalnega orkestra Krka. Maši bodo sledili koncert Tria Vivere ter tri pričevanja. Pot k odličnosti v mestni občini Novo mesto. Tako so naslovili svoj volilni program člani liste Marjana Šarca, ki, kot pravijo, ponujejo rešitve za danes in jutri. Kandidati liste želijo predvsem mesto vrniti ljudem. Da nadgradimo kulturne vsebine, da družinam prijazno mesto naredimo z razširitvijo kolesarskih poti. Želimo ustanoviti razvojni sklad, ki bo pomagal učencem, nasploh povečati sodelovanje med gospodarstvom, med izobraževalnimi ustanovami. Novo mesto potrebuje tudi mladinski center, v njem bi lahko zaživela mednarodna medicinska fakulteta, nadgraditi je treba turizem in vrniti vsebino širši okolici mesta. Poudarja 20 kandidatov LMŠ-ja, ki se potegujejo za mesto v novomeškem občinskem svetu. V Kostanjevici na Krki se z vidika števila kandidatov obeta najbolj napeta županska tekma, saj jih kar 7 želi zasesti župansko mesto. Trije med njimi so soočili svoje mnenje v našem studiju. Vsi trije so poudarili, da je treba povrniti zaupanje občanov v delovanje občinske uprave. V zadnjih letih pa je bilo veliko govora o gradnji term kot priložnosti za razvoj turizma. Terme takšne, kakor so zdaj govorili o njih, po moje zelo težko prenesejo, Kostanjevica na Krki prenese ta obseg obiska. Vendar, to še ne pomeni, da terme niso ena od opcij. Moj projekt je dober ne samo za peščico, ampak je dober za vse. Se pravi, tule bi pripeljali termalno vodo do Kostanjevice na Krki. Naše mesto bi lahko naredili, da bi bilo samo skrbno glede energije. Bi se sam tudi uslovil na to, da pravzaprav treba vodo pripeljati do Kostanjevice, jo uporabiti za ogrevanje, tako za kmetijske namene, kot tudi za same stavbe. Kandidati so se strinjali, da v občini potrebujejo kulturni dom, poleg tega pa so predstavili tudi svoj pogled, kako mlade zadržati doma. Čez eno uro si oglejte soočanje županskih kandidatov v občini Šentrupert. Iz uredništva novic pa le še hvala za pozornost in preživite lep večer.